Zase bi rekla, da sem zelo ustrajna, empatična in dobre volje, pozitivna. Yeah. Jaz recimo ne morem brez glasbe, jaz vsak dan, že ko se, ne vem, ko se zbudim, si dam neko pesem, tako da pač si ne predstavljam, no, življenja brez glasbe. Že ko sem bila majhna punčka, nek 6 let stara, smo se z starši šli vpisati v glasbeno šolo in sem drugače hotela flavto igrati, ampak je bila na voljo samo harmonika in potem sem se na harmoniko vpisala. Ampak po pol leta sem dobila pa možnost tudi na kljunasto flavto in sem ustrajala in sem ugotovila, da je to res za mene, ker kljunasta flavta je zelo tak specifičen inštrument. Igramo bolj kot renesanco, srednjeveško glasbo in mi to ful ustreza, no, ful se vidim v tem, no. Ja, v bistvu bi lahko tako rekli, ker bi rekla, da je to čist nekaj drugega, no. Kljub temu, da pač je oboje pihalo, je to... Recimo, če mi kdo reče, ne, da igram flavto in potem mislijo, da stransko igram, itak smo jezdi, no. Ojoj, to pa ne mogoče reči, ker recimo za mene itak jaz sem zaklula sta flavto, ne. Tako kot da bi vprašal človeka, če ima rek pse ali mačke, itak, ne moreš reči. Moje kar boje. Itak mi, oboje mi da nekaj drugega. Recimo pri petju lahko izrazim z glasom nekaj, ne. Recimo pri inštrumentu izrazim to preko inštrumenta, ne. In je to zelo, zelo različno, no. Čist nekaj drugega, ampak oboje me pa veseli, no. In to boje ima se pač rada okvarjam. V bistvu zelo rada imam sidato. Tomi Meglič je res cool, kako bi te rekla. Ima tak glas, ko je pač in mehak, in po drugi strani tako, no, več različnih, ne glasov, več različnih, kako bi te rekla, tudi stilu, no. Pa zelo všeč mi je Eva Černe, res cool glas. V bistvu ni ne eno, ne drugo, itak zelo rada imam tak alternativ rock, recimo moj najljubši band je Radiohead, ki je tak mistično vzdušje, tudi tak zelo specifičen glas, se mi zdi, da ni veliko ljudi, no, mislim, da ni to zelo popularizirano, ne, ampak je to zelo tako nekaj čist posebnega, glih popa, s popom se ne bi opisala nikoli. Renesansa je pa čist nekaj spet drugega, ne, tako da nekako tak mističen rock. Sreča, itak euforija, to bi bilo nekaj zelo pozitivnega, ker bi mi to bi mi ful veliko pomenil, ker bi bila to res ena potrditev več, da sem dobra, da Tak sem že glasbenica in to bi bilo sam še ena stopnička višji, no, do cilja, no. Zdaj, kaj je pa cilj, pa je drugo vprašanje.